24. krog se je tokrat začel v Novi Gorici, kjer je potekal primorski derbi med domačo Gorico in Luko Koper. Dvoboj še neporaženih moštev v tem drugem delu prvenstva je postregel z izjemno zanimivo nogometno predstavo, tole je že prva priložnost za goste in strel Gubrca na pravem mestu Vasja Simčič. Še ena priložnost za Koprčane, v daleč je meril Hadžić, tokrat zgrešil vrata, potem pa Kotin, velika priložnost za goste, na pravem mestu pa je bil Brečević, na drugi vratnici žogo samo potisnil mrežo in popeljal, Kanarčke v prednost 0-1. Ostal je sam in brez težav prednost za goste. Do konca prvega dela pa napad Goričanov in poskušali so čim prej izenačiti. Najprej je v daleč meril Širok, potem še enkrat z ogromne razdalje Žigon, ki je prišel do zaključka na pravem mestu Nenezič, ki je žogo uspel izbiti v kot, in še zadnja priložnost Uroš Celcar, prosti strel na pravem mestu pa Igor Nenezič, in polčas je končal s prednostjo gostujočega moštva. V drugem delu pa veliko boljša, najprej Gorica, prva priložnost je pripadla Žigonu, za las je zgrešil vrata, še enkrat podaja pred gol, tokrat je podal Pavić in na pravem mestu Živec, ki je tokrat z glavo zgrešil koprska vrata. Še naprej pa pritisk domačega moštva, podaja pred gol in izjemno dobro se znašel Vetrih, ki je meril nekoliko previsoko, po novem kotu pa so Goričani vendarle prišli do izenačenja. V kazenski prostor je žogo poslal Celcar, na pravem mestu pa je bil Vetrih, ki je po odbiti žogi poskrbel za to, da se je veselila goriška ekipa. 1-1 na polovici drugega polčasa. Izid je bil izenačen in Goričani so bili nagrajeni za trud, ki so ga vložili v tem drugem polčasu. Do konca tekme ostalo še kar nekaj časa in videli smo še nekaj priložnosti. Najprej prosti strel Mavriča, odbija Simčič, potem je poskušal Jani Šturm, ki je okrepil novogoriško ekipo v tem prvenstvu. Takole je prišel do zaključka, vendar za las prekratek, žoga je končala le v kotu. Naslednji je poskušal Miljo Rini, oddaleč odlična obramba Simčiča, odbita žoga in še enkrat v naročje Vasje Simčiča. Na koncu pa še dve priložnosti tik pred koncem rednega dela za domače, najprej Živec, potem pa še prosti strel Žigona, tudi on pa je meril nekoliko premalo natančno in močno, da bi premagal Neneziča. Ostalo je pri remiju 1-1 v novogoriškem športnem parku na derbiju Primorske, ki zmagovalca tokrat ni prinesel. 1-1. Hvala za obisk.